komentar za dogajanje v osnovni šoli Vir Podaščje. Sicer učitelji napovedujejo stavko za zanimivo letaš, kako to komentirajo? Nesporno je, da so učitelji oziroma vsi zaposleni na šoli upravičeni do izplačila plač, ki jim pač skladno z veljavno zakonodajo in kolektivnimi pogodbami pripadajo. In žalostno je, da se sedaj organi na državni ravni in na lokalni ravni ne uspejo hitro dogovoriti za takojšno rešitev tega vprašanja. Dejstvo je, da so to upravičeni in ukoliko bo prišlo do zaostankov, seveda lahko pride prvič do stavke, ki je posebno upravičena in jim bodo morali tudi to stavko plačati. Drugič pa bodo lahko zaposleni upravičeni tudi do zamudnih obresti in vseh stroškov, ki izhajajo iz tega, ki jih pač imajo, da pravočasno ne dobijo svojih plač. Konec koncev se veste, vsi ljudje imamo obveznosti, kredite in tako naprej in iz tega se lahko prije kar do velike škole. Ja, izvoljena. Če dovolite, bi še jaz dala en popravni komentar na tole. Gre v bistvu za neke vrste praznino, zaradi katere si prelagata odgovornost občina, ministrstvo drug na drugega. Dejstvo pa je, da imata možnost po zakonu organizacije in financiranja izobraževanja sklep sporazum tako občina kot ministrstvo, ker zakon opredeljuje, da v teh primerih, kjer ni možno izključne odgovornosti določiti, se lahko sklene sporazum in sicer tako, da nosi 70% stroškov, ko gre za te izvršilne naslove in odškodninsko odgovornost, ministrstvo, občina pa 30%. V bodočnosti bo pa vsekakor potrebno razrešiti tole pravno praznino, ker to ni prvi primer, ko se srečujemo z blokado transakcijskega računa javnega zavoda. Samo še kot ilustracijo povedal en zaplet, do katerega je prišlo pri reševanju dveh konkretnih vprašanj, povezanih z zaposlenimi iz plačne skupine J. Gre za delovno mesto poslovnega sekretarja in delovnega mesta računovodje. Dejstvo je, da smo z ministrstvom 15. septembra sklenili oba sindikata sklenila dogovor o njihovem dogovor o uvrščanju poslovnih sekretarjev plačne razrede in še en dogovor, kako naj se preveri upravičenost zahtev računovodij, ki so zaposlene v zavodih s področja vzgoje in izobraževanja in po njihovem umestitvi v plačne razrede. Problem je v tem, da se ta dogovor, da se oba dogovora v bistvu ne izvajata. Prišlo je do blokade, recimo, če omenim dogovor v zvezi z računovodji, bi se je ministrstvo za šolstvo obvezalo, da bo do 3. oktobra proučilo upravičeno zahtev računovodji za njihovo uvrstitev v 7. tarifni razred v primerjavi z zahtevnostjo del in nalog računovodij v drugih javnih zavodih. In tega ministrstvo še ni storilo, mi bi dejansko morali biti s to analizo že seznanjeni, že pred 14. dnevi, tako da so računovodje seveda upravičeno nezadovoljni, ker se dejansko ta dogovor, ki naj bi prispeval k rešitvi tega vprašanja, ne spoštuje. Kar pa zadeva dogovor uvrščanja poslovnih sekretarjev plačne razrede, pa je prišlo do zapleta, namreč mi smo se v tem dogovoru jasno dogovorili, da lahko zaposleni na delovnih mestih poslovnih sekretarjev prenašajo že dosežena napredovanja iz naslova pred uveljavitvijo zakona o sistemu plač v javnem sektorju v nov plačni sistem. Dogovorili smo se tudi za posebno dinamiko.
Zdaj pa je v bistvu nastal problem, da se je ministrstvo, ki je nas je takrat na samih o podpisu dogovora v bistvu obvestilo, da je da ima zagotovila ministrstva za javno upravo, da s tem ne bo težav, v bistvu seznanilo, da težave so, da ministrstvo za javno upravo sodi, da za to vrstno postopno odpravo teh nesorazmeri, ki je v bistvu podobna, kot je v ostalih dejavnostih, ni podlage v samem zakonu, tako da bo potrebno ta zaplet seveda v čim krajšem času rešiti in žal pa v bistvu povzroča veliko nevolje pri našem članstvu oziroma pri vseh tistih, ki so bili pač pripričani, da je s tem podpisom tega dogovora vendar prišlo do neke rešitve.